Dobro dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Gledate novice na Novi24 TV. Z vami sem Janez Hočevar. V Sloveniji smo priča novemu primeru nasilja v domu starejših občanov, tokrat v Grosuplju. V torek so bili v domu starejših občanov obveščeni o nasilnem dogodku in neupravičenem slikovnem snemanju in prikazovanju vsebin zoper enega izmed njihovih stanovalcev. Sorodnica je namreč v času obiska vstopila v sobo njihovega stanovalca, ga udarila in dogajanje predvajala na družbenem omrežju. Sodelavci doma so o tem takoj obvestili vodstvo in policijo. Podrobneje pa v izjavi. O dogodku smo bili obveščeni s klicem gospoda, ki je na družabnem omrežju spremljal dogodek, nas o tem takoj obvestil in mi smo potem takoj reagirali in zaščitili našega stanovalca. Skupaj smo izvedli vse potrebne postopke in ukrepe, da smo stanovalca zaščitili. Po opravljenih postopkih oziroma še isti večer smo stanovalcu nudili vso potrebno zdravstveno oskrbo in pa mu nudili psihosocialno pomoč. Naj povem, da se je stanovalec nima poškodb in da se dobro počuti. Prepričali smo se, da je dom ustrezno zaščitil žrtev. Prav tako je sam dogodek bil povzročen iz strani obiskovalca. To pomeni, osebje doma je takoj, ko je zaznalo nasilje, odreagiralo, ga prekinilo, preprečilo nadaljne zlorabe. In tudi splošno ravnanje doma je bilo v tem smislu ustrezno po protokolih in glede na, pač bi rekel, težko situacijo, stresno tudi za same zaposlene, po naši oceni dobro. Ministrstvo za pravosodje je včeraj prejelo zaprosilo Nacionalnega preiskovalnega urada v zvezi z zbiranjem informacij glede nakupa stavbe na Litijski cesti v Ljubljani. Gre za stavbo v ljubljanskem Štepanskem naselju, ki jo je pravosodno ministrstvo pod vodstvom Dominike Švarc-Pipan za 7,5 milijona evrov kupilo od koprskega poslovneža Sebastijana Vežnavarja. Van pa bi se vselila upravno delovno in socialno sodišče ter višje delovno in socialno sodišče v Ljubljani. NPU preverja informacije, da je ministrstvo stavbo kupilo po previsoki ceni, saj je Vežnavar stavbo plačal 6 milijonov manj. Pravosodna ministrica je v odzivu napovedala, da bodo NPU-ju poslali zahtevano dokumentacijo ter z njim sodelovali. Na ministrstvu naj bi pri odločitvi za nakup ravnali v dobri veri in zaupali cenitvi, ki jo je naročil prejšnji lastnik, zato kupnine niso preverili. V primeru ugotovljenih nepravilnosti pri izdelavi cenitve bo ministrstvo nemudoma sprožilo postopke za ugotovitev ničnosti pogodbe in izvedlo vse druge ustrezne ukrepe. Ministrstvo za digitalno preobrazbo je lani kupilo 13 tisoč nižje cenovnih prenosnikov ter bilo deležno več kritik za neracionalno porabo javnega denarja. Šlo je za nakup v višini skoraj 6,5 milijona evrov, ki so ga opravili preko 4 podjetij. Vsako od teh naj bi za 1,6 milijona nakupilo 3250 slabše zmogljivih prenosnikov. Že takrat se je porajalo vprašanje, kdo bo sploh uporabnik omenjenih računalnikov. Na ministrstvu so se zapletali ter enkrat računalnike namenjali za opremo vrtcev in šol, drugič spet otrokom socialnega roba in ne nazadnje prizadetim v lanskih poplavah. Računalnike je ministrstvo prejelo že 21. novembra lani, ti pa so sedaj v skladišču. Naj še omenimo, da ne obstaja niti pravna podlaga za razdeljevanje teh prenosnikov, ki jo na ministrstvu šele pripravljajo. Zato so v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke že včeraj na to temo zahtevali sklic nujne seje odbora za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo ter odbora za izobraževanje, znanost in mladino, saj menijo, da mora ministrica Stojmenova Duh razjasniti okoliščine nakupa prenosnikov in tudi to, komu so namenjeni. Nakup sam pa je tudi predmet postopka predhodnega preizkusa Komisije za preprečevanje korupcije. Sodni svet se je pred eno uro sestal in med drugim odločal, ali naj na ustavno sodišče vloži zahtevo za izvršitev ustavne odločbe glede sodniških plač. Prav tako so člani ugotavljali, ali je prišlo do neupoštevanja ustavne odločbe. V primeru pozitivne ugotovitve bo izpostavljena odgovornost zakonodajne in izvršne oblasti. Slednje je odvisno od tega, ali bo doseženo soglasje članov sodnega sveta. Predsednik sodnega sveta Vladimir Horvat je mnenja, da morajo veje oblasti biti spoštljive ena do druge in med seboj sodelovati ter se ščititi. Na sejo sta bila vabljena tudi premier Golob in predsednica državnega zbora Klakočar Zupančičeva, a še ni znano, ali sta se seje tudi udeležila. Je pa Horvat že prejšnji teden napovedal, da če bo sprejeta omenjena odločba in bodo šli na ustavno sodišče, bo opravljena tudi razprava o tem, na kakšen način in s kakšno vsebino jo bodo vložili.
Včeraj je bila pred državnozborskim odborom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano zaslišena Mateja Čalušić, kandidatka za kmetijsko ministrico, in zaslišanje tudi uspešno prestala. Kot je dejala, se bo zauzemala za kmetijsko in prehransko varnost, ter da bo poklic kmeta dobil večji pomen. Čalušićevo predstavitev je ustrezno ocenilo 9 poslancev, 6 jih je bilo proti. Torej, kljub jasno dokazani goljufiji, Čalušićeva je namreč lažno navajala svojo izobrazbo ob kandidaturi za poslanko, ima kandidatka za ministrico podporo predsednika vlade Roberta Goloba. Če bo njena predstavitev ustrezna, bo za ministrico imenovana na izredni seji državnega zbora ta petek. Prispevek Ines Kumalič. Da sta se Mateja Čalušić in njena stranka Gibanje Svoboda, katera članica in poslanka je, znašli v precej veliki godli zaradi zavajajočih podatkov o njeni izobrazbi, ni nobenega dvoma. Kandidatka za kmetijsko ministrico se je potem, ko je na spletni strani državnega zbora prišlo do domnevne napake glede njene izobrazbe, odzvala, da se ni predstavljala z izobrazbo, ki je nima. Tam je bila, kot njena izobrazba še nedavno navedena, univerzitetna diploma, a ima le visokošolsko. Z vso odgovornostjo zagotavljam, da se nisem lažno predstavljala. Do napake je prišlo zaradi nepozornosti pri oddaji kandidatnih list za volitve, kar sem podrobneje že pojasnila in pojasnilo je podala prav tako tudi stranka Gibanje Svoboda. Ob tem je priznala, da bi morala natančno pogledati vse svoje podatke, zato se je za tako površnost opravičila. Žal mi je, da je do napake prišlo, vendar naj poudarim, da je bila v vseh dokumentih, ki sem jih posredovala stranki, med drugim tudi pristopno izjavo, moja izobrazba pravilno navedena. A tudi tu je zavajala, saj je že državni volilni komisiji sporočila napačne podatke. Kljub jasno dokazani goljufiji ima kandidatka za ministrico podporo predsednika vlade Roberta Goloba. Na sredinem odboru državnega zbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je Čalušićevo predstavitev ustrezno ocenilo 9 poslancev, 6 jih je bilo proti. Ali bosta obstoječa sekretarja Eva Knez in Blaž Germšek ostala na svoji funkciji, je Čalušićeva dejala. Priznam pa, da o konkretnih kadrovskih spremembah nisem se razmišljala ali pa se kakorkoli pogovarjala in ni to prioriteta. Na tistih področjih, kjer so strokovnjaki in kjer upravljajo svoje delo dobro, ne vidim razloga, da bi se to kadrovsko spreminjalo. Kakšno kadrovsko politiko pa lahko pričakujemo na upravi za varno hrano? Notranje sistematizacije uprave za varno hrano v tem trenutku težko karkoli komentiram. Problema, mislim, določenih stvari, pomankljivosti se zavedamo, ampak jaz mislim, da so to vse tiste naslednje faze, v katerih se bomo pogovarjali. Ali namerava prekiniti izvajanje popisa cen osnovne košarice živil, saj so bili podatki zavajajoči, ker med drugim kruha za 19 centov ni bilo moč kupiti, pa Čalušićeva pravi, da si ne bi vzela pristojnosti, da bi prvi delovni dan na ministrstvu brez argumentov prekinila izvajanje tega ukrepa. Verjamem, da so se ugotovila tudi neskladja, verjetno nepravilnosti na osnovi številk in vsekakor se bomo temu tudi posvetili, da se zadeve, ki niso bile dovolj dobro sfiltrirane, kot se je popisovalo, da se potem to uredi. Ker v svoji predstavitvi na vprašanja poslancev ni podala konkretnih odgovorov, jo je poslanka SDS Alenka Helbl pozvala, naj se zjasni, kako bo postopala v povezavi z novelama o zakonih o zaščiti živali in kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije, ki čakata na ustavno presojo. Ustavno sodišče ni zadržalo njegovega izvajanja in je trenutno še vedno v procesu odločanja o sami vsebini. Zato, ker živimo v pravni državi, vemo, da bomo, karkoli bo ustavno sodišče odločilo, da bomo ustavno odločbo seveda spoštovali. Ker bo bodoča ministrica za kmetijstvo Mateja Čalušić zasedla položaj v kočljivem času za slovensko kmetijstvo, so nekateri poslanci izrazili skrb, da bo ostalo le pri lepih besedah. Državni zbor bo sicer o njenem imenovanju odločal na izredni seji. Tudi današnji dan bo letnemu času primerno mrzel. Nad zahodno in srednjo Evropo je območje visokega zračnega tlaka, nad južnim sredozemljem pa je ciklon. S šibkimi vetrovi vzhodnih smeri v višinah nad naše kraje doteka toplejši in bolj suh zrak. Vreme občutljivim osebam tudi danes ne bo povzročalo večjih težav.
Danes bo pretežno jasno, na Primorskem bo pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od okoli nič, na Primorskem od 5 do 9 stopinj Celzija. Po noči se bo v vzhodni Sloveniji oblačnost povečala, po nižinah v notranjosti bo proti jutru nastalo nekaj megle. Najnižje jutrne temperature bodo od minus 9 do minus 4, ob morju malo pod 0 stopinj Celzija. Jutri bo v zahodni in osrednji Sloveniji precej jasno, v vzhodni pa zmerno do pretežno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 0 do 4, na Primorskem ob šibki buri do 10 stopinj Celzija. In to je bilo vse, kar smo vam pripravili v tokratnih novicah. Drage gledalke, spoštovani gledalci, mi se znova vidimo ob 16. uri. Ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.